Kako ste pripravljena, da pride za rojstni dan? Če bi petelin zjutraj ne zapel, bi še vsi drnjohali kot trnjulčice. Čeprav dedek Bedenko, upokojeni marinar, o sebi pravi, da ima tako rahlo spanje kot na barki. Hej, vajenca, po konci! Jajo, pajo! Rana ura, zlata ura. Ja sem že skoraj pozlačen. Opa! Jajo! Kaj je to? Jajo, mudi se! Jaz bom tudi jutri hitro kot pajo. Greva. Pa dedek Bedenko? Ta vsem z marinarsko razsodnostjo. Meni naglica pri vstajanju ne dene dobro. In ker je glavno, moramo vsem še malo podkožno razmisliti. Ali ga slišite, kako globoko premišljuje? Deda bo imel rojstni dan in midva bi ga rada presenetila. In mu kupila darilo. Gospod Vratovinc, mesar, trgovec, veleposestnik in kmet vse v eni osebi, je takoj zavohal priložnost, ki jo je treba izkoristiti. Ponujal jima je vse mogočo kramo, ki bi se je rad znebil. Ne, tega tudi ne bova vzela. Ne. Deda potrebuje copate. Za ostanek denarja bova pa nakupila hrane za slavnostno kosilo. Za kosilo ni nič ostalo. Copate pa so pri Vratovincu stale toliko, kot bi drugje dva para čevljev. Ele, pogleda, kakšna dobričina sem. Šel bom ponje, prav v mesto. Kaj pa slavnostno kosilo? Jaz vem, ker je dedek mornar, mu bova ujela ribo. Ja! Pa poglej, ta je najdaljša za trnek. Aha, dobro bo. Tako? A mala vse? Ja. Aha. Takole. Opa. To. Aha, še enkrat. Čekaj. Opa. Vratovinc se je vzadovoljen vračal iz mesta. Kupčija se mu je izvrstno posrečila. Fantoma je nesel copate, ki pa jih ni prinesel domov. Presneta reč, se menda ne bom vračal denarja, ki sem ga pošteno prislužil. Kaj, fanta, bom že kako nasemaril. Še malo. Kakšna dobra palca. Dobra. Fanta, ko se boste vračala tukaj mimo, se malo ustavita pri meni. Ja, samo po ribo greva. Lepo gledajte, kako krasne copatke imam za vaju. Lepo vama jih zavijem in to bo tako darilce, kot je treba. Darilo imava. Darilce torej že imata. Zdaj pa še kosilce. Ne tukaj. Tu? Ne, tam? Aha, tle. Pazi, zdaj bo vrne. Požrlo. Požrlo je. Še zmeraj nič. Jaz bom pa prav gotovo ujel ribo. Boš videl? Vedel sem, da jo bom. No. No? Apa! Au!
No, vedel sem, da, da ne bo nič. No. Počakaj, jajo, tale bo ta prava. Potegni, potegni, riba, velika riba, velika riba. Ogromna, kosilo bo. Jajo. Pravzaprav je to tale copata, ta ista copata. Točno. Poglej, vratovinca. Jajo, meni je že jasno. Meni tudi. Odšla sta naravnost k vratovincu. Dobar dan, želiva videti copate. Ker misliva, da je v škatli samo en copat. Vratovinca je delal užaljenega, pa mu ni nič pomagalo. Moral je s copatom in z resnico na dan. Poglej. Govoril je, da so ga v mestu okradli, da ga tudi fanta želita spraviti na beraško palico, če bosta ustrajala pri tem, da ima vrne denar samo zato, ker ima je dobavil samo pol robe. Prikje za kurnke. Kje bok? Ne, eno jabolko, ni dosti. Pregovarjali so se kot na turškem sejmu. Na koncu pregovarjanja pa sta fanta šla domov s copati in z veliko dobrotami za slavnostno pojedino. Dedek Bedenko je bil vzhičen nad darilcem in kosilcem. Vsa pravokra! Najboljše od vsega pa je to, da nista nasedla skopuškemu vratovincu. Vse najboljše za rojstni dan, deda. Vse najboljše, deda. Prekle za kurenk. Zdaj pa še tole. Vrtovinc je tarnal, ker je zaradi trapastega obuvala vsa njegova trgovina šla po copatah.